Lepo pozdravljeni. Center za socialno delo Krško je skupaj s partnerji pričel z izvedbo projekta integrirane oskrbe v občini Krško Most. Vrednost znaša 1,7 milijona evrov, v sklopu projekta pa predvidevajo do 15 novih zaposlitev različnih profilov. Projekt je pravzaprav nadgradnja obstoječega sistema vseh oblik pomoči starejšim. V bistvu Center za socialno delo Krško ima na področju oskrbe starih kar že dolgotrajno prakso. V vseh teh letih pa zaznavamo, da še vedno osebam, ostarelim, ki ostajajo doma, ne zmoremo ponuditi celotne oskrbe, kot jo oseba v domačem okolju potrebuje. Ta projekt, ki se nam je zdaj tako v bistvu ki smo ga uspeli dobiti, nam res daje priložnost v bistvu v teh dveh letih, ki se bo izvajal, nekako ponuditi neko celostno oskrbo na domu z tistimi storitvami, ki jih zdaj ni. To je, ne vem, fizioterapija, delovna terapija, kineziolog, ki jih bo v bistvu tudi malo podprl v tem, kako in na kakšen način oskrbovati. Socialno delo, ki bo v bistvu malo boljše podprlo ljudi psihosocialno. Zdravstveni tehniki, ki bodo zdaj v bistvu lahko počeli tisto, kar do zdaj noben ne more in ne sme. Se pravi, to bo v bistvu en tist vmesni člen med našo socialno oskrbo na domu in pa patronažno službo. Patronažna služba ostaja nespremenjena kot takšna in bo seveda še naprej v svoji funkciji. Pilotni projekt prinaša tudi priložnost, da bi preverili in ocenili določene rešitve na področju dolgotrajne oskrbe. Cilj je na domu oblikovati model integrirane oskrbe, ki prinaša tako zdravstvene kakor socialne storitve, prinaša pomemben nov spekter storitev za ohranjene samostojnosti, tudi možnost e-storitev oziroma storitev e-oskrbe, prinaša nam univerzalno ocenjevalno orodje, ki pomeni, da bodo vsi potencialni kandidati za dolgotrajno oskrbo ocenjeni po enotnem modelu in dostopali do primerljivih pravic za primerljive potrebe. V občini Krško je letno okrog 200 oseb deležnih pomoči na domu. Vse več je potreb po tem, vse več ljudi ostaja doma, si želi ostati doma, tako da smo se velikokrat soočali že tudi sami z stisko in nemočjo, ker tudi nismo več mogli ponuditi tisto, kar bi nekdo rabo in potreboval, tako da sem prav vesela, jaz vidim tukaj res tudi eno možnost, da bomo na nek način še več lahko pomagali ljudem, jih podprli v bistvu pri tem, da bodo kvalitetno in dostojanstveno živeli. Za same uporabnike nove storitve ne prinašajo dodatnih stroškov, kajti gre za pilotne projekte, ki so financirani iz evropskih socialnih skladov. Torej, uporabniki za nove storitve v času trajanja pilota ne plačujejo stroškov. V sklopu projekta predvidevajo do 15 novih zaposlitev različnih profilov. Od diplomiranih socialnih delavcev, tehnikov zdravstvene nege, fizioterapeutov, kineziologa, torej delovnih terapeutov, vse, kar v bistvu potrebujemo, da bomo lahko izvajali projekt, kar se da kvalitetno. Vrednost celotnega projekta znaša 1,7 milijona evrov. Sredstva Evropske unije znašajo 80%, 20% je slovenske udeležbe. Projekt je financiran v bistvu preko Ministrstva za zdravje. Glavni prijavitelj je Center za socialno delo Krško in pa seveda naši partnerji. Partnerji v projektu so občina Krško, Dom starejših občanov in Zdravstveni dom Krško, Splošna bolnišnica Brežice in Varstveno-delovni center Krško Leskovec. Zdaj v prvi fazi občina Krško nekih finančnih sredstev ne zagotavlja, je pa potem v nadaljevanju, ko se bodo prvi rezultati oziroma ko se bodo izsledki tega pilotnega projekta, potem vključena občina, da bo dejansko tiste dobre primere potem tudi v realnost naprej financirala. Občina Krško se zaveda, da se življenjska doba ljudi povečuje in da se v starejši dobi potem potrebne dodatne storitve, da želimo zagotoviti prebivalstvo oziroma občanom občine Krško kvalitetno življenje, ki ga lahko v teh starejšem obdobju preživijo doma, da ni potrebno tista institucionalna oskrba, se pravi, to je v domu. Glede na sodelujoče partnerje bodo še dodatno poskušali zajeti čim večji del starejše, kronično bolne ali invalidne populacije. Gre predvsem za vzpostavitev
enotne vstopne točke, kjer bodo lahko naši občani pridobili vse informacije o dodatni oskrbi in o vseh možnih storitvah, ki jih ostarela oseba v okolju potrebuje. Vzpostavil se bo tudi tim za ohranjanje dolgotrajne oskrbe. Nadgradili bomo obstoječe oblike pomoči na domu. Pilotni projekt bo trajal 2 leti, vendar si na Krškem centru za socialno delo želijo, da bi postal trajen. Prostori, namenjeni izvajanju projekta, bodo v novem objektu na mestu nekdanje železnine. V sklopu projekta Razvoj in promocija turistične ponudbe vodilne destinacije Čatež in Posavje poteka niz srečanj vseh ključnih ustvarjalcev turističnih zgodb Posavja. Prvo uvodno srečanje je potekalo na Treh lučkah, za udeleženci pa je tudi srečanje v Kostanjevici na Krki. S prvim v nizu srečanj vseh ključnih deležnikov turističnih zgodb Posavja, ki je konec avgusta potekalo v Krškem, se je začel projekt Razvoj in promocija turistične ponudbe vodilne destinacije Čatež in Posavje, ki ga izvaja Regionalna razvojna agencija Posavje. To je bilo določeno strani regijskih županov, namreč ministrstvo za gospodarstvo je želelo ob ustoličenju svoje strategije oziroma slovenske strategije, ki je Slovenijo razdelila na tako imenovane 4 makroregije, med njimi je pa tudi Posavska, kot ena izmed 34 pa regionalnih regij z področja turizma. No in prijavili smo se na razpis, pridobili smo finančna sredstva v višini 225 000 evrov, ki so pa namenjena ponudnikom. Kar pomeni, da ta razpis več ne omogoča upravičenih stroškov kot doslej. Ampak gre izključno za organizacijo teh zadev, spostavitev na višji nivo, 5-zvezdičnost doživeti v Posavju, ne 5-zvezdičnost ponudb, ampak 5-zvezdičnost doživeti. To pomeni, da tisti gost v zelo kratkem času doživi te prave, pristne občutke, pristne okuse iz Posavja. Zato vse skupaj povežemo, jih digitalno zložimo v celo zgodbo tako, da bo bistveno večja prepoznavnost in povezanost in pa ne nazadnje promocija kot slehernega ponudnika v sistemu ali pa shemi ponudbe Posavja. Zato so celoten projekt zastavili širše. Zdaj že potekajo posamezni tematski sklopi. To pomeni od kulinarike, vina, aktivnosti v naravi, nastanitve in pa tako naprej. In temu primerno bojo potekale tudi delavnice. Ta naše prvo srečanje je bilo predvsem srečanje, da se skupi pripeljemo, da se vsi skupaj seznanimo, da ljudje dobrih misli in željni povezovanje tokrat pa res zares pridajo zraven in sem prepričan, da v tega nekaj bojo imeli. Na prvo srečanje, ki je potekalo v konferenčnih prostorih restauracije Tri dučke v Krškem, so povabili nekaj uglednih strokovnjakov z različnih področij. To so profesor dr. Janez Bogataj, mislim zelo poznan, magister Niko Slavnič, predavatelj na X v slovenskih in evropskih inštitucijah, solastnik in soavtor zgodbe, ki jo večinoma vsi poznate, In Your Pocket, Yuri Bayron, Američan, avtor ali pa sodelavec National Geographic, Lonely Planet in tako naprej. Tako da tudi ta nivo je bil izjemen. Potem Uroš Žižek z podjetja Elaborat, kjer so vodilni na področju digitalnega marketinga. Srečanja so se udeležili tudi generalna direktorica Direktorata za turizem z Ministrstva za gospodarstvo, predstavniki občin, predstavniki gospodarstva, izobraževalnih in razvojnih institucij, pa tudi predstavniki različnih organizacij, društev in zavodov, predstavniki sosednjih regij ter seveda turistični ponudniki iz Posavja. Jaz si ne delam nobenih utvar, da bomo s tem zdaj pa pogruntali toplo vodo. Želimo si pa, da to se skupaj povežemo. Ni problem v kvaliteti v Posavju, problem je v povezanosti, ker to je tista stvar, ki povezan. Če bomo presegli te turistične zgodbe, bomo imeli težavo z povezanosti od turizma, to pomeni organiziranim pristopom nekoga, da organizirano pride in se ne, rekel, brez večjih težav giba po Posavju, vendar zelo jasno se lahko tudi ostali. Za udeleženci je tudi že drugo srečanje, ki je potekalo v Kostanjevici na Krki in kjer so se posvetili kulturnim turističnim projektom.
Občina Krško je v teh dneh objavila javni razpis za sofinanciranje obnove mestnega jedra Krško, trga Brestanica in posameznih zgodovinskih stavb za letošnje leto. Občina Krško bo v skupni višini 30 tisoč evrov sofinancirala projektne dokumentacije za funkcionalno obnovo stavb v mestnem jedru Krško, trgu Brestanica ter za posamezne zgodovinske stavbe. Gre pa za razpis, ki je namenjen pridobivanju dokumentacije oziroma izdelavi dokumentacije in pa seveda tudi delnemu financiranju obnov fasad. Gre pa za obnove fasad v starem mestnem jedru mesta Krško, potem v Brestanici, pa tudi nekateri osamljeni objekti, ki so v nekaterih drugih središčih, kot je na primer Rak ali še kje druge, je možno torej, pridobiti sredstva za obnovo teh objektov. Gre predvsem za obnovo fasad. Na razpis se lahko prijavijo fizične osebe. Lastniki zgradb v predelu starega mesta Krško, od vhoda iz Pijavške strani do mostu čez reko Savo, lastniki zgradb v območju starega trga Brestanica ali pa lastniki posameznih zgodovinskih stavb, katerih oblikovanje nosi značilnosti, zaradi katerih je bilo območje kot celota prepoznano za naselbinsko kulturno dediščino v okviru dela naselij, varovanih kot naselbinska dediščina. Gre za pridobitev sredstva po izvedenih delih, in sicer gre za refundacijo teh sredstev v višini do 50%, pač tudi odvisno od števila prijavljenih. Če pa ostanejo na proračunski postavki sredstva neporabljena, se lahko sorazmerno prerasporedijo med upravičence do višine 70% upravičenih stroškov. Moram reči, da se kar dosti jih prijavi in da je ta razpis, ki je zdaj že res tradicionalni, je dobro sprejet in se ljudje javljajo in dejansko se sredstva počrpajo skoraj da v celoti. Za obnovo stavb bi bila dobrodošla še kakšna dodatna sistemska sredstva iz drugih virov, kot je bil denimo nekoč tako imenovani kulturni tolar, dodaja župan. Starih objektov, ki propadajo na nek način in zaradi tega, ker pač lastniki ne morejo skrbeti za te objekte, vse več. Se mi zdi, da bi bilo prav, da se tudi mogoče še kak drug vir najde. Seveda potem lahko rečemo, da bi bila taka sredstva dobrodošla. Vloge s predpisano dokumentacijo pa bo občina Krško sprejemala do 15. oktobra letos. S podrobnostmi razpisa se lahko seznanite na spletni strani občine Krško, kjer je v rubriki Javni razpisi objavljena tudi razpisna dokumentacija. To je mogoče v času uradnih ur prevzeti tudi na oddelku gospodarske dejavnosti. Ostajamo v Krškem, kjer se kot vsako leto med 16. in 22. septembrom pridružujejo projektu Evropski teden mobilnosti. Tokratni slogan je Združuj in učinkovito potuj, ki poudarja, da lahko s premišljenim načrtovanjem in kombiniranjem različnih načinov mobilnosti v istem potovanju, na primer avtobus in kolo, avtomobil in vlak, bolj učinkovito opravimo začrtano pot. Več o aktivnostih v tem tednu pa v naslednjem prispevku. V Evropskem tednu mobilnosti poteka več dogodkov, ki jih poleg občine pripravljajo osnovne in srednje šole v sodelovanju z različnimi organizacijami. Kot vsako leto tudi v tem letu izvajamo aktivnosti skozi cel teden. Nekatere stvari se ponavljajo zaradi prepoznavnosti in pa zato, ker izkažejo zelo dobre rezultate, tako je recimo zadeva srednje šole in osnovna šola o varnosti prometa za vse dijake devetih, za vse dijake srednjih šol in pa osnovnošolcev devetih razredov. Potem imamo delavnice za starejše, to je letos novost. Ob tradicionalnem dnevu brez avtomobila bodo za motorni promet zaprti del ceste Krških žrtev v starem mestnem jedru, na ta dan pa bo tudi brezplačno vozil mestni avtobus. Na to imamo otvoritve poslikava okolice osnovne šole Koprivnica, imamo otvoritev večnamenske poti v Dolenji vasi, sistema Kiss and Ride, ki je tudi novost letos v naši občini in je postavljeno pri večini osnovnih šol v Krški občini. Imamo delavnice na teh zaprtih parkirnih prostorih Park and Day, potem imamo otvoritev Hočevarjevega trga. Kot je na novinarski konferenci poudaril župan občine Krško, je cilj občine v skladu s celostno prometno strategijo predvsem nadaljevati s trajnostnim prometnim načrtovanjem, s čim več infrastrukturnimi možnostmi za kolesarjenje, hojo in uporabo javnega potniškega prometa. Če bi poudaril področje kolesarstva in gradnja kolesarskih poti, je pravzaprav največja naložba, ki jo načrtujemo in je podprta z evropskimi sredstvi, medmestna povezava med Krškim in Kostanjevico, gre v sklop daljinskih kolesarskih povezav in naj bi se financirala z evropskim denarjem.
Končana naj bi bila do konca perspektive, to je do leta 2023. Tam nekje konec 2022-2023 naj bi se ta projekt zaključil. Sama vrednost projekta pa je skoraj da 5 milijonov evrov. Sicer pa nadaljujejo z ureditvijo kolesarskih poti oziroma drugih kolesarskih površin po različnih krajih. Morda bi poudaril tukaj ali pa izpostavil Senovo, kjer je sicer po trasi stare železniške proge dobršen del že zgrajen, manjka pa še del med trgovino Špar in samim centrom Senovega, kjer niso urejena zemljiška razmerja, no kljub lastništvu občine tam ni možno graditi, predvsem zaradi tega, ne, ker je samo zemljišče na večjih mestih prekinjeno že obstoječimi objekti. To se zdaj ureja in naj bi v naslednjem letu tudi uredili to kolesarsko stezo. Potem, ko je pred letom dni občina Krško vzpostavila avtomatiziran sistem izposoje koles s tremi postajališči pri železniški postaji, na parkirišču pri občini ter pri šolskem centru, bo v letošnjem letu mreža izposojevališč bogatejša. Letos gremo v postavitev 4 novih postaj plus eno iz drugega projekta, tako da bomo bogatejša občina za 5 novih avtomatiziranih izposoj koles. Nove postaje bodo pri trgovini Špar na Vidmu, pri zdravstvenem domu Krško, pri dvonivojskem parkirišču na Dalmatinovi ulici v starem mestnem jedru, v bližini tovarne Vipap ter pri gostilni Pečnik ob Brestaniškem mostu. Na vsaki postaji bo po 5 koles. Sedaj, ko smo se prijavljali na razpis, je bil pogoj, da se pač v mestnem središču to pojavlja, v Krškem. Mi pa mislimo širiče v Brestanico, zdaj imamo pri gostilni Pečnik v okviru tega projekta, potem pa imamo namen pri bazenu Brestanica in pa naprej proti Senovem. Sploh zdaj, če bomo uspeli narediti kolesarsko povezavo skozi do Senoga, bomo saj še 2-3 postaje tudi na Senovem naredili. Evropski teden mobilnosti bodo v soboto 22. septembra zaključili s Športofešto, ki jo na stadionu Matije Gubca pripravlja Športna zveza Krško v sodelovanju z osnovno šolo Leskovec pri Krškem in občino Krško. Pripravljamo zelo različne aktivnosti, torej predstavitev vseh športnih društev občine Krško. Še posebej pa bi izpostavil, nabavili oziroma najeli smo mini planico, plezalno steno, tu bo tudi kajak, bazen, v glavnem še neke dodatne aktivnosti, ki jih otroci sicer niso vajeni in so tudi želani popestrile dogajanje na Športofešti. Projektna ekipa Fakultete za turizem je pripravila predstavitev sevniškega krožnika. Gre za rezultat študentskega projekta Po kreativni poti do znanja na lovu za sevniškim krožnikom, ki od aprila poteka v Sevnici. Namen projekta je bil zasnovati značilno sevniško jed, imenovano sevniški krožnik, pripravljeno iz tipičnih, tudi tradicionalnih sevniških lokalnih sestavin, pospremljeno z zgodbo, ki utemeljuje in pojasnjuje zasnovo sevniškega krožnika. Gre za projekt na lovu za sevniškim krožnikom, tako smo ga poimenovali, sicer pa je to projekt Po kreativni poti do znanja. Gre za sodelovanje z lokalnim gospodarstvom in negospodarstvom, v katerem sodelujejo študenti, ki na tak način pridobivajo kompetence skozi praktično delo in spoznavajo tudi deležnike v lokalnem okolju. V projektu sodeluje 8 študentov, 6 z fakultete za turizem in 2 z fakultete za logistiko. Naloga je bila v bistvu pri sestavi sevniškega krožnika, ki bo služil kot promocija Sevnici ter območju Posavja. V projektu ima izjemno pomembno vlogo delovni mentor, oziroma v našem primeru je bila to delovna mentorica, gospa Sabina Lokar, zdaj Sabina Repovš in domačija Repovš. Skupaj smo 5 mesecev raziskovali kulinarično dediščino Sevnice in oblikovali sevniški krožnik. In kaj sestavlja sevniški krožnik? Obvezna sestavina sevniškega krožnika je sevniška salama, potem sevniška voščenka, prav tako modra frankinja. Sicer pa smo se odločili po tehtnih debatah, razmislekih, da sestavin ne bomo predpisovali, ker je najpomembneje, da sestavine prihajajo iz lokalnega okolja, iz Sevnice, in da se lahko razlikujejo glede na sezonsko, se pravi glede na letni čas. Po zimi bo sevniški krožnik absolutno drugačen kot poleti, spomladi, jeseni.
Možnost več različic in izpeljav sevniškega krožnika tako sevniškim kulinaričnim in turističnim deležnikom ponuja številne možnosti, kako in s katerimi sestavinami bodo oblikovali svojega. Zagotovo bo sevniški krožnik v restavraciji hotela drugačen kot na kmečkem turizmu, v vinotoču ali v lokalni piceriji. Mi se že od nekdaj zavedamo, da sami ne moremo biti edini v regiji, ki bi lahko poganjali to kot celoten turizem, tako da smo veseli kakršnekoli inicijative, da se temu pridružijo tudi ostali, da bomo lahko prosperirali kot regija in ne kot posameznik, ki ni v tej zgodbi nič vredno. Tako da smo vsekakor pozitivno naravnani do takih projektov. Snovalci projekta pa želijo izpostaviti tudi vlogo projekta pri osveščanju sevničanov o lastni kulinariki in pomenu lokalno pridelanih sestavin, tako v lastni prehrani kot v ponudbi gostinskih in turističnih obratov. Zelo podpiram vse projekte, ki se navezujejo na to lokalno ponudbo hrane, torej hrane pridelane v nekem lokalnem okolju. Na ta način dajemo dejansko priložnost tem majhnim slovenskim kmetijam, tistim, ki dejansko oskrbujejo našo pokrajino, da je takšna, kot je, lepa, zanimiva, pokošena, če hočemo, ne, zanimiva za turiste, ker pogosto pozabljamo, da ja, turizem na podeželju je že fino ga širit, ne, ampak s tem dejansko izkoriščamo tisto, kar nekdo drug vzdržuje. In to so ravno tisti pridelovalci hrane, mehne kmetije, ki na tem delu živijo vsak dan, se trudijo za to, da so pogoji za bivanje njim lažji in to izkoriščajo potem tudi turisti. Eden od najbolj pomembnih ciljev je povezati sevniške lokalne ponudnike in mislim, da nam je poleg tega, da smo oblikovali več različic sevniškega krožnika, zelo dobro uspelo povezati tudi sevniške gostince in ostale ponudnike lokalne prehrane. Društvo likovnikov Krško oko je v avli kulturnega doma Krško odprlo slikarsko razstavo z naslovom Izpovedne obešanke svetlobe in občutkov. Razstava je rezultat tečaja abstrakcije, na katerem so ustvarjali na platno urodi pod mentorskim vodstvom slikarke Jerce Šantej. Ljubitelji abstraktnega slikanja so se letos znova zbrali na tečaju pod mentorstvom priznane sevniške slikarke Jerce Šantej. Že v planu za letošnje leto smo dali tudi en tečaj abstrakcije, malo smo se že lani dogovorili, kaj bomo delali. Jerca Šantej, to je priznana sevniška slikarka, se je odzvala našemu vabilu. Delali smo na bočju pri zidanici naše članice Suzane Zupančič, v travi, pod drevesi, tudi na cesti. Imeli smo lepo vreme, tako da so se barve lepo sušile in v glavnem je kar uspelo. Najprej so naslikali skupinsko sliko širine 1,1 metra in dolžine 5 metrov, kjer je vsak z barvo, ki si jo je izbral sam, pustil svoje sledi na platnu. Nastala je ogromna slika, ki so jo ob odprtju razstave tako da postavili na ognjet kar na pročelju kulturnega doma. Uporabljali smo akril na vodni osnovi. Najprej smo z razredčeno barvo prekrili celo platno, potem smo pa dodajali ali črte, ali šablone črk, ali tudi fotografije so nekaj vmes, tako da smo dobili kompozicijo. Razstavljenih slik namenoma niso podpisali. Na tečaju je sodelovalo 13 članov društva likovnikov Krško oko, med katerimi je kar nekaj takšnih, ki se ukvarjajo izključno z abstrakcijo. Ker pa je zanimanja zanjo vedno več, v naslednjih letih pričakujejo še večjo udeležbo. Predvsem pa zaradi mentorce. Med ta mentorca je, lahko rečem, izredno pozitivna, gleda na svet samo z dobre strani, ima veliko energije, močne barve in to se pozna, da je potem tudi volja pri ustvarjanju boljša. Poleg slikanja na platno urodi, ki so ga razdelili na posamezne dele, so se preizkusili tudi v postikavi oblačil, predvsem bombažnih majic. Lahko še omenim, da smo bili ena atrakcija na sami razstavi. Vsi udeleženci oziroma razstavljavci smo na razstavi imeli oblečene majčke, ki smo jih poslikali prav za ta namen oziroma še več, ker smo jih razstavili, da smo bili vsi v uniformah. Odprtje razstave pa so popestrili tudi s prav posebnim glasbenim programom. Sin naše članice, Matjaž, nas je zabaval že pri samem ustvarjanju, sodeloval je tudi na Extemporu na Libni, kjer nas je zabaval. To je fant s posebnimi potrebami, tih, zadržan, prijazen, ampak zelo igrati pa igra harmoniko. In smo dobili idejo, da bi letos nam tudi on popestril program. Jaz sem to omenila glasbeni šoli Krško.
Moram pa zdaj povedati, oziroma smo ponosni Krčani, da imamo glasbeno šolo, edino v Sloveniji, ki se ukvarja s poučevanjem učencev s posebnimi potrebami. In potem na sami razstavi so se pridružili kar trije učitelji še te glasbene šole. To je bila prva popočitniška razstava Društva dikovnikov Krško oko. 27. septembra imamo razstavo v dvorani v parku. To je razstava Govorica Baru. Razstavljena bodo dela, ki smo jih delali pri Vlado Cedilniku. Potem 4. oktobra bo samostojna razstava tukaj v kulturnem domu naše članice Milene Roštohar, na katero smo zelo ponosni, ker veliko nagrad prinese. Potem 18. oktobra imamo kiparsko razstavo, forma 18 v dvorani v parku. Potem pa spet 6. decembra, tukaj skupinska razstava, del Pogum, ki jih bomo ustvarjali pri Rajku Čubru. Razstava izpovedne obešanke svetlobe in občutkov bo v Audi Kulturnega doma Krško na ogled do 3. oktobra. Za konec pa še v plesni klub Lukec, kjer so ob začetku nove plesne sezone pripravili dneve odprtih vrat, na katerih so vsem zainteresiranim predstavili svoje programe. Obiskovalci dneva odprtih vrat so zaplesali v plesnem vrtcu, mali šoli stepa, se preizkusili v plesnih stilih pop, hip-hop, jazz in step, ali pa se zavrteli v ritmih orientalskih plesov, družabnih plesov in salse. Tudi letos je bila udeležba zelo konkretna. Otroških in mladinskih programov se je udeležilo okrog 80 mladih plesalcev, takšnih, ki so recimo, ki se zanimajo, ki so na novo, iz vseh treh posavskih občin, Krško, Brežice in Sevnica, kjer tudi pač izvajamo te naše redne klubske programe. Spoznavanje s svetom plesa, tako rekreativnim kot tudi tekmovalnim, je tudi letos potekalo ves vikend. Med najbolj obiskanimi je bila prav gotovo audicija hip-hopa, v zadnjih letih najbolj priljubljene plesne zvrsti. Ki pa je namenjena vsem našim dosedajšnjim članom, od tam od 10 let dalje, in pa tudi novim, ki se priključujejo v program hip-hopa, ker je pač tako veliko število plesalcev in je potrebno jih vsako leto na novo lepo razvrstiti v skupine, da jim omogočimo čim boljši napredek in bi rekel konstanten razvoj in da izberemo selekcije za naše tekmovalne skupine. Audicije se je letos udeležilo 88 plesalcev. Začnemo z otroškimi skupinami od 7 let naprej, zdaj, če govorimo samo o hip-hopu, torej od 7 let naprej, od 7 do 9 let imamo otroško hip-hop skupino, potem imamo pa dve pionirski od 10 do 12 let, pa dve mladinski od 12 do 15 let in pa eno člansko od 16 let naprej. Imamo pa tudi dve hip-hop odrasle skupine, rekreativne, tako da je ogromno plesalcev, več kot polovica članov kluba je, bi rekel, pleše hip-hop. Priljubljenost hip-hopa je še vedno precejšnja, a kot opaža Vodlan, je leto zanj v primerjavi s preteklimi leti vendar da nekoliko manj zanimanja. Mogoče je letos manjše bilo, bi rekel, prijava novih članov v hip-hop. Je pa veliko zanimanja za vpis v otroške programe od 3. leta naprej. Pa letos na novo uvajamo program Jazz otroci, to pomeni jazz od 6 oziroma 7 let naprej. Tudi tam je nekaj zanimanja in je bila tudi na tistih programih lep obisk na dnevu odprtih vrat. Z vsemi temi programi štartamo v tem tednu, tako da smo v bistvu zelo zadovoljni z zanimanjem za različne plesne stile. Starostna raznolikost je odlika kluba, kjer svoje plesno znanje pričnejo nabirati najmlajši v plesnih vrtcih, izobraževanje pa nadaljujejo vse do tekmovalnih ter rekreativnih skupin. Konec septembra pa znova začenjajo tudi s programom Plesni krožek, ki ga izvajajo po različnih osnovnih šolah. Pri nas imamo, bi rekel, tak model, da skozi ta plesni krožek predstavljamo različne plesne stile, od hip-hopa, džeza do tudi kakšnih družabnih plesov oziroma standardnih latinsko-ameriških plesov, da se otroci spoznajo, kaj ples je in da tisti, ki se, bi rekel, najdejo v tem, da jih lahko potem usmerimo v naše klubske programe, kjer pa večkrat na teden potekajo vaje.
Največji izziv mladim plesalcem prav gotovo predstavljajo tekmovanja. V plesnem klubu Duket so nedavno ustanovili nove tekmovalne skupine, predvsem za hip-hop, vendar v tem letu še ne načrtujejo večjih tekmovanj. Po novem letu pa se bojo začeli počas kakšni plesni festivali, kjer bojo naši plesalci sodelovali. Potem pa se vse tja do junija, bi rekel, sezona stopnjuje z še več tekmovanji v okviru plesne zveze in potem tudi še več festivali po predvsem Balkanu, Hrvaški, Srbiji, kjer se redno že udeležujemo nekaterih, bi rekel, festivalov, ki so nam všeč, ki so močni, kjer je dobra konkurenca, ki so dobro organizirani in tam tudi peljemo naše plesalce. Številni odmevni dosežki plesalcev pa so tudi dobra priložnost za kaljenje bodočih lastnih trenerskih kadrov. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. V našo družbo vas ponovno vabimo prihodnji teden. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.